Reka Kolpa je mejna reka med Hrvaško in Slovenijo. Na desni strani je Hrvaška, na levi strani pa Slovenija. Šengenska meja je prostor, možem pokazati, s jedne in druge strane Kolpe. Je pa problem, kadar greš čez ali osebno, ali pašoš, ali bilo kaj, ali ti gleda prtlažnik. Upam, da bo tega kmalo koncno. Ljudi se dobro razumiju, poštuju, odnose imaju takve na jednom zavidnom nivou. Povedamo lahko, da smo tudi medsebojno poročeni od ene druge strani in meja ne obstaja. Tukaj ob meji je najlepša Kolpa in najlepše je biti turist.